Ja, višina nadomestil za odsotnost dela je pri nas med najvišjimi v Evropi. Slovenija pa je tudi ena redkih držav, v katerih zakon trajanja bolniške odsotnosti z dela ne omejuje. V Sloveniji izgubimo približno 12 milijonov delovnih dni na leto, kar pomeni, da z dela vsak dan izostane nekaj manj kot 40 tisoč ljudi. Te številke se zadnjih 5 let izrazito povečujejo. Leta 2014 je bila stopnja bolniške odsotnosti 3,8%, število izgubljenih delovnih dni pa dobrih 9 milijonov. Leta 2018 so bili zaposleni zaradi bolezni ali poškodb po povprečju odsotni že 4,6% delovnih dni. Število izgubljenih delovnih dni se je povečalo na več kot 12 milijonov. V letu 2019 bo po do zdaj pregledanih podatkih bolniških odsotnosti še več. Zaradi tega se povečujejo tudi odhodki Zavoda za zdravstveno zavarovanje za ta namen. V letu 2019 bodo predvidoma skoraj 386 milijonov evrov, kar je za 71% oziroma za 160 milijonov več kot pred 5 leti. Že vrsto let ugotavljajo, da je delež odsotnosti iz dela iz zdravstvenih razlogov izrazito višji pri ženskah kot pri moških. Tako so bile po podatkih iz zadnjega zdravstvenega statističnega letopisa ženske v povprečju odsotne skoraj 19 koledarskih dni, moški pa dobrih 12. Najpogostejši navedeni vzrok za bolniško odsotnost pri moških so poškodbe, pri ženskah pa bolezni mišično-skeletnega sistema in vezivnega tkiva. Pri primerjavi podatkov glede na statistično regijo delodajalca je najvišji odstotek bolniške odsotnosti v Koroški, najnižji pa v osrednjeslovenski statistični regiji.